Dobrodošla v podcastu Vse je v redu. To je podcast, kjer bomo skupaj iskali navdih, notranji mir, premagovali strahove in gradili zaupanje vase, v druge in v življenje. Vodim ga Vida Igličar, grafična oblikovalka in ilustratorka, zagnana iskalka smisla in notranjega miru. Skozi izzive, ki mi jih življenje prinese na pot, aktivno in kreativno iščem pot naprej. Ob izidu knjige, ki ima prav tako naslov Vse je v redu, sem želela ustvariti še ta navdihujoč in podporni prostor, podcast, kjer upam, da bom skozi razkrivanje svoje ranljivosti in svojih preizkušenj pripomogla k zmanjševanju stigme na področju duševnega zdravja. Predvsem si želim, da ti dam vedeti, da v stiski nisi sam oziroma sama. Vedno bom hvaležna za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti, kakšna se ti zdi vsebina, če se v njej najdeš ali te ta nagovori, če imaš kakršnokoli vprašanje, mi lahko pišeš na Instagramu, kjer me najdeš pod imenom Vida Igličar. Vesela bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Preden začnem, naj poudarim, da nisem zdravnica, ne psihiatrinja ali psihoterapevtka. Tematike duševnega zdravja razkrivam skozi oseben pogled in lastne izkušnje. Verjamem, da je moja največja kvalifikacija predanost. Predanost delu na sebi, iskanju smisla in boljšega življenja ter pripravljenost na pogovore o občutljivih temah. Če se kadarkoli znajdeš v hudi stiski, se obrni na strokovno pomoč ali pokliči na eno od številk za pomoč v duševni stiski. V današnji epizodi bom s teboj podelila en mini košček svoje poti, kako sem sploh v svoje delo poleg oblikovanja dodala še ustvarjanje na temo duševnega zdravja in predvsem ozadje oziroma razloge, zakaj sem se odločila za ustvarjanje podcasta. Upam, da ti danes uspem ponuditi malo uvida v tip vsebin, ki jih bom ustvarjala in seveda, da te z njimi nagovorim. Ko sem po srečanju z izgorelostjo iskala pot do boljšega telesnega in duševnega počutja, sem si zadala izziv. Izziv, za katerega sem nato vsak dan naredila eno majhno dobro dejanje. Obenem sem odgovorila na 3 vprašanja in zapis skupaj z ilustracijo objavila na Instagramu. En razlog, da sem projekt javno delila, je bilo zavedanje, da če svojim sledilcem najavim namen, da imam boljše možnosti, da se bom projektu res zavezala in da ne bom mogoče obupala že ob prvem pomisleku. Drugi razlog pa je bil, da sem si že takrat želela, da se mi na poti morda pridruži še kdo. Da odprem prostor za pogovor. Da v svetu, kjer se pogosto prikazuje tista lepša, svetleča plat življenja, da jaz ponudim svoje pristno doživljanje. Kot je Tone Pavček v pesmi Dober dan življenje zelo lepo besedil, skozi solzenja, cvetenja in zorenja. Želela sem si, da bi podelila tako svoje težke trenutke, kot trenutke dobrega počutja in pokazala, kako lahko skozi oboje zorimo. Tekom 100 dni sem dosegla številne male in velike spremembe in med drugimi iskreno spregovorila o izgorelosti, o soočanju z izgubami, krivdo, perfekcionizmom. Osebna zmaga in številni pozitivni odzivi, ki sem jih dobila na Instagramu, so me spodbudili, da sem izziv potem v obliki knjige ponesla naprej. Nastala je knjiga z naslovom 100 dni za boljšo mene, ki združuje moje zapise in ilustracije ter prazne strani, s katerimi vabim tebe, da se mi pridružiš na poti spremembe na bolje. Knjiga mi je odprla vrata v svet ozaveščanja o pomembnosti skrbi za duševno zdravje. Dobila sem priložnost spregovoriti na nacionalni televiziji, bila sem gostja okroglih miz, povabljena sem bila k številnim intervjujem, tudi ustvarjala projekte na temo duševnega zdravja in bila vedno znova obdarjena z enim meni zelo pomembnim spoznanjem. Ljudje smo pripravljeni na pogovor o temah, ki se jih dotikam. Nas je pa pogosto strah spregovoriti o svojih preizkušnjah in to lažje storimo v odprtem okolju, kjer nas na drugi strani pričaka razumevanje in sprejemanje. Večkrat sem opazila, da ljudje lažje podelijo svojo izkušnjo,
svojo zgodbo kot odgovor na nekoga, ki je že podelil svojo zgodbo. Ko sem, na primer, odprto spregovorila o izgorelosti, so vedno znova do mene pristopili drugi ljudje, sami od sebe podelili svoje izkušnje. Še drugi uvid, ki me nagovarja, pa je, da se v teh stiskah pogosto počutimo same. In točno tako sem se počutila tudi jaz, ko sem se po izgorelosti srečala z intenzivno tesnobo in na novo pojavljenimi številnimi strahovi, ki jih sprva nisem razumela in sem se počutila povsem izgubljeno. Spraševala sem se, kdo sem, kaj spet delam narobe, kje je moja moč, zakaj sem postala tako prestrašena. V hudi stiski, ko so se tesnobi pridružile še negativne misli, ki so mi govorile, da ne bo nikoli bolje, se mi je zdelo, da sem ponovno izgubila svoj kompas. Sem pa človek, ki si rad postavlja cilje in izzive ter se zavestno loteva osvajanja novih navad, vse v iskanju boljšega počutja in boljše različice sebe. Zavedam se, da ni končna točka, ko enkrat v življenju ulovimo ravnotežje, ampak da ga moramo v novih okoliščinah in novih življenjskih vlogah loviti naprej in na novo opredeljevati. Ob soočanju s strahovi sem se ozrla nazaj na svoje življenje in četudi se mi je tesnoba takrat zdela nova, sem spoznala, da sem jo doživljala že v otroštvu. Začela sem prebirati številne knjige, se vrnila v psihoterapijo, pisala dnevnik, ustvarjala pomirjujoče ilustracije in vzpodbudne kaligrafske zapise in začela je nastajati knjiga z naslovom Vse je v redu, ki je te dni izšla pri založbi Mladinska knjiga. V knjigi delim travmatičen dogodek iz otroštva, ki me je močno zaznamoval, doživljanje nenadne smrti soplesalca pri 16 in kasneje še fanta pri 19 letih, kako me je soočanje z minljivostjo v tako mladih letih spravilo na dno in pod slab krivde, saj sem bila zadnja oseba, s katerima sta bila v stiku. V knjigi pišem še o iskanju kontrole skozi nadzorovanje telesa, skozi pretirano delo in, ko sem se po izgorelosti srečala z intenzivno tesnobo, še skozi željo po nadzorovanju svojih misli. Obenem pa je to knjiga o pogumu, o grajenju zaupanja vase, v druge in v življenje, o sprejemanju, o ljubezni, o vsem dragocenem. Knjiga je iskrena, empatična in pronicljiva izpoved, prepletena z dnevniškimi zapisi najbolj tesnobnih dni, obogatena z ilustracijami in vzpodbudnimi mislimi ter praktičnimi terapevtskimi vajami za premagovanje strahov. Vse je v redu je knjiga, za katero si, prav tako kot za ta podcast, nadevam upanja, da bo podirala tabuje in pripomogla k zmanjševanju stigme na področju duševnega zdravja. Upam, da te bo navdala z upanjem, da gre kljub tesnobi lahko na bolje. Da se zmoreš spoprijeti s sramom in strahovi. Da četudi se sliši klišejsko, čas res zaceli rane. Upam, da te v stiski pomirim in ti pogled usmerim tja, kjer je lepo, kjer je smisel. Ko se počutimo same, obenem morda celo čudne in odtujene, svojo stisko zavijamo v tišino in sram. In kot pravi Brené Brown, ima prav v tišini sram najboljše pogoje za rast. Ta uvid je bil eden izmed ključnih motivov, da sem želela ob izidu knjige Vse je v redu ustvariti še prostor, kjer bomo skupaj odpirali teme duševnega zdravja, nadaljevali pogovore in upam, da ustvarjali varen prostor, kjer bomo vsi skupaj opomnjeni, da v stiskah nismo sami in da ne le, da bo vse v redu, ampak da je vse v redu že zdaj, točno tako, kot je. V prvih nekaj epizodah se bom sprehodila po svoji preteklosti in podelila preizkušnje, ki mi jih je življenje prineslo na pot in za katere verjamem, da so me oblikovale oziroma zaznamovale. Hvala za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti kaj o današnji epizodi, mi lahko pišeš na Instagramu na profil Vida Igličar. Tam me lahko tudi spremljaš ali pa obiščeš mojo spletno stran www.vidaiglicar.com. Hvaležna bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako,
da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Lepo te vabim tudi k nakupu mojih knjig. Moja prva, ki ima naslov Naj ti povem svojo zgodbo in je spominski album namenjen starim staršem, da vanj zapišejo svojo zgodbo in spomine, je na voljo na spletni strani Grafenauer založbe na www.grafenauer.si. Mojo drugo, 100 dni za boljšo mene, ki je ustvarjena za vse, ki ste v iskanju boljšega počutja, in letos izdano knjigo Vse je v redu, pa lahko dobiš v vseh knjigarnah Mladinska knjiga in na spletni strani www.mk.si. Upam, da te svojo vsebino usmerim k sprejemanju in občutenju zaupanja ter hvaležnosti za vse dobro okoli nas. Upam, da te kdaj pomirim in ti pogled usmerim tja, kjer je lepo, kjer je smisel. Upam, da tvoje srce mirno bije, da dihaš počasi in globoko, da so tvoje misli danes umirjene in da si v redu.